letos 8 štartov, 2 drugi, 3 tretja mesta. Pod številko 3 se predstavlja Atalon Rejžak, lastnika Zvonka Osterca, Koroško društvo Slovenske Gorice Lenart. Tomaš Osterc je osulkil letos 2 štarta v tujini. No, Tomaš je bo pripeljal do skupne zmagovalke francoskih dirk, seveda v letošnji sezoni. Pod številko 4 se predstavlja Azalee de Me ali Majska Azalea. Lastnik je Uroš Krašovec, koneški klub Bela krajina, Tine Jagodic v Sulkijo, tudi brez rezultata zasluži 10.740 evrov. Pod številko 5 pa je Aline du Fos.